Ej, hej, tekaško občestvo, spoštovani tekači in tekačice, kako ste? Ste danes že tekli? Jaz nisem, priznam, in mi še kak dan ne bodi šalo, pretekel sem reč maraton na Dunaju in če sem že bil tam, sem ga tudi maksimalno izkoristil. Zato pač te dni nekoliko teže premikam svoje krake, ampak saj veste, to je tista sladka bolečina. Fajn je bilo prisostovati ponovnemu zagonu velikih tekaških prireditev, posebej takole v živo centru Dunaja. Čeprav ta maraton morda ni bil tako številčen kot tisti pretekla leta, pa je vse na vseh razdaljah tokrat teklo 15.000 ljudi, kar je izjemno lepa številka in kljub zahtevnim PCT protokolom na Expo in na štartu sem imel potem na sami dirki, na progi, na cilju, občutek, kot da koronskega časa sploh nikoli ne bi bilo. Izjemna organizacija, ogromno ljudi v progi, pravo druženje, pravi sentiment, tekaške preditve se vračajo. Super! In še pridemo. Da gre tekaški koledar pri večjih preditvah s polno paro naprej, je zaznati tudi nasploh po svetu in v naši soseščini. Organizatorji večjih dogodkov delajo na pol. Tako bo v Berlinu in v Splitu maraton naslednjo nedeljo, v Budimpešti in v Zagrebu dva tedna kasneje. Vmes je na sporedu še London. Scena pa tudi pri nas počasi uživla, izveden je bil DM tek, izvrstno tudi Triglav tek, še kopica manjših tekov in trailov. Tudi državna prvenstva so napovedana v kratkem konec septembra, prvi na 10 km v Konicah, teden dni kasneje, polovička v Novem mestu in čez dober mesec maraton v Ljubljani. Še prej pa ta vikend, da ne pozabim, obeta sicer malo manj poletno in bolj jesensko vreme s kako kaplo dežja v Kranjski Gori na Julian Alpstrailu in čez hrib na drugo stran na izjemno popularni in znani destinaciji v Bovcu, kjer bodo organizirali maraton Bovec. Prijave so še vedno možne na kraju samem, več pa mi je povedal glavni organizator, ki se mi bo zdaj pridružil, Vasja Vites. Vasja Vites, pozdravljen, živjo! Ja, živjo, Marko, lepo, da se vidva. Lepo, da se videla saj takole. Žal me letos ne bo v Bovcu na Blitz Bovec maratonu. Bil sem že tam, super je. Povej mi, maraton je, priprave na maraton so v polnem teku. Res je, priprave so v polnem teku, zaključujejo se, tako da nam ostaja samo še ureditev prizorišča. Vse, za vse ostalo pa je že pripravljeno in poskrbljeno za udeležence letošnjega Blitz Bovec maratona. Pred prijave ste sicer že zaprli, ampak vendarle, če bi kdo še želel, se še lahko prijavi na kraju samem, drži? No, res je, prijave so zaprte, 500 tekačev imamo prijavljenih in tekačic iz 14 držav, najbolj oddaljena je Brazilija, poleg tega pričakujemo še 300 otrok, tako da bo udeležba za te razmere odlična. Vsi, ki pa niste se do časa prijavili, imate možnost prijave še v petek od 17. do 21. in v soboto od 6. do štarta. Bravo, super. Pripravate za letos kakšne novosti, posebnosti? No, posebnost je taka, ki si jo ne želimo. Ukrepi skladni z NIEZ-jem. Zopet bo bogat spremljevalni program, velika podpora ob sami trasi, tako fan rana 7,6 km, ki se je rahlo spremenila v zaključku same tekaške trase, tako da smo sprostili promet, da bo odprt do kar nekaj časa, tudi na relaciji Bovec Predil. Če ne pa standardno, z polno energije, ki jo prinašajo tekači, pričakujemo prvi štart ob 9, kjer takrat se bodo na progo podali maratonci in polmaratonci, 15:09 pa še najkrajša fun run preizkušnja. Zdaj, Bovec je bil v svojih izvedbah znan tudi po zanimivem vremenu, bo tako rekla, enkrat ste imeli naliv, skoraj da orkanski. Letos se po dolgem vročem poletju sedaj vremena spreminjajo.
Kot kaže pa celo, da v soboto do povdne ne bo deževalo, ampak znajo biti temperature celo zelo primerne za tek. No, res je, leta 2018 smo doživeli pravi naliv, takrat mi je bilo po 35 letih, odkar organiziram se sport prireditev prvič strah, tudi strele so švigale, tako da smo takrat preživeli, napoved do včeraj je bila kar neugodna, čeprav temperature, kot si sam omenil, Marko, so bodo primerne za tekače in kot kaže sedaj trenutna napoved, če se ne bo spremenila, mogoče celo brez dežja ali pa z malo osvežitve. Super, evo, torej vsi, ki zdaj tole poslušate in gledate, pa če je to četrtek ali petek, hop, kje se lahko prijavijo, se pravi, na prireditvi sami, kaj potrebuje sabo, koliko stane štartnina v soboto? No, štartnina ostaje enaka, tako kot na začetku, 25 evrov, prijave so možne v osnovni šoli Bovec, kot sem že omenil, v petek od 17. Do 21. pa v soboto od 6. do štarta ob 9. Vedno sem te hotel nekaj vprašati, pa sem zmer pozabil, ko so govorila. Nekaj posebenega je na vašem polmaratonu, dolg je namreč 22 km pa pol, zato ne brž obstaja kakšen poseben razlog, ki mi ga boš dele povedal? No, posebnega razloga ni. Žal se trase ne da spremeniti. Zdelo se nam je pa prav, da je štart in cilj v samem centru Bovca, to da tekaški prireditvi posebno težo, tako da je v Bovcu dolga proga 22 km in 300 metrov. Uhum. Ja, takrat, ko sem jaz odtekl to progo, sem razmišljal, ja, da bi tist most čez Sočo mogel postaviti enih 500 metrov više, ne, pa bi vse, vse lepo išlo, ampak po drugi strani teči ob tako lepi reki pa na tako lepi trasi, se vendar le splača tudi kilometr dlje. Vasja, mogoče še kakšna dodatna informacija, kakšen podatek, ki ga rabba dati zdaj ljudem, ki tole gledajo in poslušajo? No, vsekakor pozitivna energija bo v Bovcu, dobra družba tudi je zagotovljena, tako da tisti, ki radi tečete, ste v dobri družbi, kar se med tekači zmeraj dobro počutimo, ste lepo vabljeni v Bovec in verjamem, da vam ne bo žal in se boste tudi prihodnje leta radi vračali na Bovški maraton. Vasja, super, jaz pridem naslednje leto definitivno, hvala ti za tole poročanje iz Bovca in uspešno izvedbo želim v soboto. Hvala tudi tebi, Marko, in verjamem, da drugo leto vse tekaške naše prireditev, vseh 8, brez omejitev in s polno energije v leto 2022. Tako se govori. Vasja, hvala in živjo. Hvala, Marko. Če vas torej mika narezka kilometer ali celo 22 ali pa 42 ob prelesni Soči, hop v Bovec v soboto, in na maratonu Bovcu. Kljub pandemičnim razmeram sem sam zelo optimističen, da bo ta jesen napolno zaživela, se pa seveda tako tudi vsi ostali vidim zunaj sprašujem, kakšno je stanje na ljubljanskem maratonu. 25-letnica je bila planirana za lanski 25. oktober, predstavljena na letosni 24. oktober in da dobimo več informacij, ker z prve roke sem poklical na Timing Ljubljano in glavno za maraton Barbaro Železnik povprašal, kako nam kaže v Ljubljani čez dober mesec. Barbara Železnik, vodja projekta Ljubljanskega maratona, pozdravljena živjo. Dobro jutro. Dobro jutro. Greva kar k stvari. Kako kaže z organizacijo Ljubljanskega maratona letos? Nas vse zanima. Ja, v bistvu priprave normalno potekajo kljub razmeram, v katerih se trenutno nahajamo, tako da mi upamo, da nam zadnjo nedeljo v oktobru oziroma predzadnjo je tokrat uspe izvesti letošnji 25. Ljubljanski maraton, v bistvu obletnica nekakšna mala, ki ne bo taka, kot smo si jo želeli, ampak saj upamo, da bo. Za 25. obletnico vseeno morda pripravljate kaj posebnega, kakšno posebno obeležje, kakšen dogodek pred, ob ali po maratonu? V bistvu zaenkrat pripravljamo samo nedeljski program, sobotnega očitno ne bo, ker pač šolski teki in pa lumpi tek
očitno v teh razmerah ne bodo izvedljivi, tako da orientiramo se na nedeljski program. Nekoliko bojo spremenjene ure tekov, te, ki bodo v bistvu trije oziroma štirje, če štejemo še vozičkarje oziroma wheelchaire. Torej ob 8.55 načrtujemo štart teh handbikerjev oziroma ročnih vozičkarjev, ob 9.00 štart desetke in ob 9.15 skupni štart 21 in 42. Letos 42 šteje tudi za državno prvenstvo Slovenije. In to je v bistvu vse, kar bomo verjetno izvedli. Ob štartu seveda ne bodo manjkali stroj mašin, nekega posebnega obstranskega programa pa ne bo. Tudi sejem se bo letos selil na Trg Republike, petek, sobota, nedelja naj bi bil predvidoma. V bistvu vse, kar sem povedala, se bo prilagajalo razmeram, ki bodo veljale takrat oziroma ki bodo v Sloveniji takrat zaradi COVID-a. Ok, se pravi, tudi zdaj ne moramo reči, kdaj bodo dokončne odločitve prišlo, to je lahko tik pred zdajci, če bi se zadeve recimo spremenile. Ampak vseeno, tekači se še vedno lahko prijavijo, prijave so odprte, dajva jih povabiti, kje, kako, po kakšni ceni in dokdaj se lahko prijavijo. V bistvu prijave so kot že zdaj nekaj let na vse preko spletne strani oziroma kdor ne najde drugačne poti za plačilo, se lahko seveda oglasi tudi pri nas. Prijave so do 30. septembra po enotni ceni 40 evrov. Po 30. septembru se ne bo dalo več prijaviti, tako da tekači, ki se še niste, pohitite. Zdaj pa da pojeva čist moče rezervno različico, kaj pa bi se zgodilo, če se zdaj vsi prijavimo, potem pa se po kakšnem v nekaj situaciji, ki ne bi dopuščala izvedbe v živo, zadeve zakomplicirajo, kaj se potem zgodi s četrtinami, kaj je potem alternativa, kaj pripravljate za tekače v tem primeru? V bistvu, tako kot lani, ko se nam je to zgodilo teden pred začetkom maratona, bo tudi letos skoraj zagotovo virtualna različica. Pripravljamo še eno različico, ki pa je danes še ne bi pač povedala. Sicer pa bomo tako kot lani, če se zadeve zakomplicirajo, vračali štartnine oziroma prenašali štartnine v prihodnje leto. Zdaj mi vsi držimo pesti. Jaz že cel teden hodim z majico Ljubljanskega maratona okroka, ne, da pošiljam dobro karmo. Tja gor morda nam pa le uspe, ta 25. bi bil nekaj posebnega za vse nas, ampak Barbara, mogoče to za konec, si ti odlična tekačica, si lansko leto odtekla virtualni Ljubljanski maraton? Nisem, priznam, nisem, mislim, kot prijavljena ne, sicer pa vsakodnevno tečem skoraj, ja. Ja, o tem bi se dal še veliko razpravljati, če bi šla zdaj odlapati vse eno mčken za tizer, za tiste zune, ki se pripravljajo, pa nimajo motivacije, da jih morda ti spodobiš. Če bi šla zdaj odlapati recimo polovični maraton, kakšen čas bi dosegla? O ne, polovični ni zame. Jaz, če bi šla odlapati desetko in upam med 45 in 50 minut. Ja, to je pa že kar impresiven čas, tako da vesele bodite tam zuni stekljce, da Barbara ima preč dela z organizacijo, če ne bi tekla in pobirala še medalje. Barbara, hvala ti za tvoj čas in tvoje razlage, informacije. Jaz res držim pesti, da se 24. oktobra vidimo v Ljubljani. Ja, tudi mi, hvala tudi tebi. Lep dan, hvala, živjo. Enako, dio. Juhuhu, se veselim svojega 25. Ljubljanca. Vsi vi, ki pa še niste prijavljeni hitro, časa počasi zmanjkuje. Se vidimo v Ljubljani. No, spoštovani in cene, če ste prav prešteli, ste ugotovili, da je tole že 60. epizoda podcasta Za gred za tek. Še malo pa bom z oddajo obhajal že prvo obletnico. Tista epizoda bo tudi posebna. Ta 60. pa v znamenu številke 6 gostov imamo se ga skupaj. Glavna tema pa so Marathon Majorsi, 6 največjih, najprestižnejših maratonov na svetu, ki so v tej sestavi že 8 let eden cenih
ciljev vseh tekačev na tem svetu praktično. Tokio, London, Boston, Berlin, Chicago in New York, praviloma trije spomladi, trije pa jeseni, letos po lanskih koronskih odpovedih letos doživljajo ponovni zagon. Kaj je letos posebnega na tej seriji? Ja, od konca septembra do začetka novembra bo vseh šest maratonov na sporedu samo šestih tednih. Tako, začelo se bo naslednji teden v Berlinu, naslednjo nedeljo 26. Teden dni kasneje se teče v Londonu, še teden dni kasneje pa v Chicagu, samo en dan kasneje ponedeljek, po Chicagu bo na sporedu Boston, ki je vedno na ponedeljek sicer spomladi. 17. oktobra je na sporedu predstavljeni tokijski maraton in za piko na i, 7. novembra jubilejni 50. newyorški. Prav gotovo obstaja tam zunaj tekač ali tekačica, ki bo letos opravila ali upravila z vsemi šestimi naenkrat. Poleg časa in denarja si predstavljam, da mora biti človek za kaj takega tudi izjemno dobro pripravljen. Bomo sledili. Se javim sam, no, če me kdo sponzorira. Sicer sem se malo pozno spomnil, ker sem zamudil že vse prijave in sedaj mi tudi 20.000 evrov ne pomaga, da bi ta projekt letos še izpeljal. No, morda pa drugič. V maratonski seriji Marathon Majors ne govorim samo na pamet in s podatki z interneta sem v goste povabil več zanimivih tekačev in tekačic, ki so z medaljo šestimi krogi že dobili v svojo posest ali pa jo v kratkem bodo in mi bodo tudi oni z prve roke povedali, kakšna izkušnja je to bila. Preden pa pokličem prvega, na hitro še orišem serijo maratone in možnosti, da se na nje kvalificirate. Serija Marathon Majors teče že 15. leto, začela se je spomladi 26. v Bostonu, leta 2013 se je priključil še marčevski Tokio in velika šesterica je v zadnjih 10 letih predvsem zabeležila nenormalen velik interes in naval tekač od vse posod, brez žreba nikjer ne gre. Če pa pridete do agencijske startnine, vas bo ta stala nekajkrat več, kot je standardna. Recimo, če začnemo pri Tokiju, Tokio sicer marčevski maraton, kjer se za 30.000 mest poteguje 10-krat toliko tekačev, posebej Japonci, ki so nori na maraton, tako da tujci težko pridejo zraven, pa vendarle, če imate srečo v žrebu, za katerega prijavo morate oddati že na poletje prej, potem vas bo startnina stala okrog 150 evrov. Agencijske startnine za tokijski maraton se je pred korono dalo dobiti za okrog 500 do 600 evrov. Prvih 300 tujcev, ki so najhitrejši, imajo zagotovljeno mesto na tokijskem maratonu, a pogoj je, da kot moški tečete hitreje kot 2.45 in ženska hitreje kot 3.30. Boston, drugi po vrsti, edini maraton, ki ne more biti vaš prvi, saj se je treba nanj kvalificirati. Lanski kvalifikacijski čas za moške med 45 in 49 let je bil 3:18, za ženske iste starosti 3:48, za mlajše od 35 let recimo, pri moških pa kar krepko po 3 ure, za ženske pa krepko po 3:30. Vsako leto tem časom odščipnejo še kakšno minuto, ker je naval res velik, hitrih tekačev je vedno več in če vendarle vseeno pridete zraven, vas bo startnina stala dobrih 200 evrov. Ako imate posebno srečo in izvohate kakšno agencijo, kjer se da startnino dejansko tudi kupiti, vas bo to stalo vsaj tisočaka. Boston je ponavadi aprila na njihov državni praznik Patriot zdaj in na to temo si lahko gledate tudi današnji film z istim naslovom, ki je dogodke leta 2013, ko je maraton doživel teroristični napad, obeležil v filmu z Markom Wahlbergom. No, prijave s kvalifikacijskimi časi za bostonski maraton se ponavadi odprejo v septembru. Londonski, sicer tretji pomladni maraton v seriji, je letos na sporedu 3. oktobra, nanj se je na zadnjo izvedbo prijavilo v žreb kar 500.000 ljudi in je eden tistih, na katerega je najtežje priti. Če vam uspe tam na žrebu, vam bo uspelo tudi na lotu,
In če vam uspe, vam bodo trgali res majhen znesek, manj kot 100 evrov. London je znan po tem, da na svojo dirko spodi še najmanj tujcev, tam 10-15%, ker so res lokal patrioti, veliko dajo tudi na charitije, na zbiranje dobrodelnih sredstev in lokalni tekači so pri tem še posebej zauzeti. Tudi do agencijske startnine ni lahko priti, paket s hotelom vas bo stal krepko čez 1000. Tudi če ste hiter tekač, vam v Londonu ne pomaga, saj so kvalifikacijski časi na voljo praviloma samo za prebivalce Velike Britanije. Zadnje leto se je dalo vabilo za London pridobiti tudi z nabiranjem točk na Abbott maratonih po svetu, kateri spadajo v to serijo, pa preverite na njihove spletni strani. Bom dal spodaj. Prijavijo žreb na londonski maraton, se odprejo ponavadi po dirki v maju. Odprti smo na 14 dni, letos to lahko pričakujemo v oktobru, na rezultate pa je ponavadi bilo treba čakati vsaj kakšne 4 mesece. Jesensko sezono majorsi odpirajo v Berlinu, najhitrejši na svetu, nam tudi najbližji, najlažje dosegljiv, tudi tu je na žrebu vedno teže priti skozi, ampak če se v novembru prijavite, V boben imate približno 20% možnosti, da januara dobite pozitiven odgovor. Startnina vas bo v tem primeru stala 125 evrov. Če vam to ne gre skozi, se agencijsko startnino da dobiti za manj kot 200 evrov. Sam sem v Berlinu tekel že 6-krat, vsakeč izjemna izkušnja. Termin v poznem septembru je idealen, ljudi v progi ni praktično nikjer v Evropi toliko, organizacija je nemško brezhibna, proga pa tudi ravna, da skoraj bolj ne bi mogla biti. In na maratonu, ker se delujejo tekači z več kot 140 držav sveta, je tek posebna izkušnja in navijanje, ki ne pojenja po 6 ali 7 urah, da posebno vzdušje. Cilj od Brandenburških vrat od daljne 400 metrov pa je tisto posebna emocionalna izkušnja. Tako da, če vas mika doživeti vsaj en maraton majors, teči na progi svetovnimi rekorderji, potem je Berlin prava izbira za vas. Letos ga bom sam spremljal daleč, drugo leto pa grem spet tja. Chicago, morda v naših koncih najmanj poznan od vseh 6, a gre za vendarle enega najhitrejših maratonov na svetu sploh, najbrž pa najbolj ravnega. Tam v Michiganskem jezeru je proga vrhunska, zato je ta maraton kar nekaj časa držal tudi svetovni rekord tako moški kot ženski konkurenci. Po drugi strani pa gre tudi za najbolj barvit maraton, saj poteka čez vse soseske, kulturno res mešanega Chicaga in severni Američani znajo res narediti šov, kot se spodobi. Če ste hiter tekač, recimo po 3.20 za 40-letnika ali pa 3.50 za žensko podobne starosti, potem se lahko tja kvalificirate po času. Sicer pa je v oktobru odprta prijava žreb, katerega rezultati so ponavadi znani decembra. Za izžrebano mesto vam bodo trgali okrog 200 evrov, a ta trenutek je morda še teže kot četrtino pridobiti potovati tja, saj so koronski ukrepi v Severni Ameriki morda še bolj zahtevni kot v Evropi, saj za potovanja, ampak če boste šli, ko boste šli, se pripravite na izjemno vetrovno mesto, Chicago in verjetno tudi vaš osebni rekord. Samo 3 tedne po Chicago pa last but not least, največji, najslavnejši, najznamenitejši maraton z veliko začetnico New York. Leta 1970 je bil prvi od vseh mestnih maratonov na svetu, takrat je izgledal bolj kot vaška dirka, v 50 letih pa je zrasel do maratona z več kot 50 tisoč udeleženci, z najslavnejšim imenom na štartu, z 2 milijonoma ljudmi ob progi, z neznosno gnečo, jasno, in že pred korono izjemnimi varnostnimi ukrepi. Ampak vendar le bi tekli v New Yorku, ja, veliko sreče, če ste res hiter tekač, recimo moški po 3 urami in ženska po 3.15, sprejemajo tudi čase na pol maratonu ekvivalentne, potem ste eden tistih, ki lahko računajo na kvalifikacijo po času, vsi ostali pa se lahko na novembrski maraton prijavijo v žreb in upajo, da jim bodo januarja z računa trgali dobrih 300 evrov.
Verjetnost, da boste žrebani, je okrog 10% na večjo verjetnost dobiti mesto preko agencije, recimo v Sloveniji prek Srbske, tam pa se pripravite, da boste paket s hotelom, za paket s hotelom odšteli vsaj 1500 evrov. Ni najlažji, brško ne celo najtežji od vseh šestih, na startu je treba čakati več ur, je lahko peklensko mrzlo, leta 2012 je bil tik pred zdajci celo odpovedan zaradi orkana, lani zaradi korone, ampak vendar je New York Marathon letos praznuje 50. Izvedbo z vedno mladostno energijo in je brškone popularnejši kot kdajkoli. No, ko odtečete vseh šest, svoje dosežke registrirate na strani Marathon Majors, pošljate vsa dokazila in potem nestrpno čakate na medaljo šestimi krogci, ki je dokaz, da ste res maratonsko zagrizeni, da ste večletni projekt, ki je terjal čas, znoj, živce, motivacijo in precej denarja uspešno spravili pod streho. Med 6600 tekači, ki že imajo medaljo z vseh šestih maratonov, je tudi 15 Slovencev, 9 moških in 6 žensk, pa tudi še 8 takih, ki manjka samo še ena zvezdica. Prvi z mano je Gašper Dolher, finančnik in hiter tekač, ki je serijo tudi hitro začel in bliskovito zaključil med letoma 2017 in 2019. Gašper, pozdravljen, živjo! Pozdravljen. Kako si? Odlično, pa ti? Ja, delovno, intenzivno, ampak super, gre. Super, boš spremljal letošnje Marathon Majors, ki so zelo skoncentrirani? Ja, kakšnega bom že, no, vseh pa ne bom otegnul. Ne boš otegnul. Ja, letos je to res vse na kupu. Skor tako na kupu, kot je bilo tvojih šest. Ti si serijo naredil neverjetno hitro. Začel si Berlin v 2017, čez en mesec si bil že v New Yorku, je bilo to namenoma ali se je tako sestavilo? Tako se je v bistvu sestavilo. Začel sem leta 2016 v bistvu že z New Yorkom in potem sem imel preko firme priložnost teči v Berlinu, tako da sem to odtekel in sem se pa že prej prijavil na New York še 2017, ker mi je bil leta 2016 tako všeč. In sem rekel, želim izboljšati čas, zato sem pošel še enkrat. Bravo. No, potem si imel dva za pasom. Kdaj ste te pojel trna želja? Sej so štih je šest v seriji, kaj pa če še ostalih šest, štiri naredim? Ja, sej, v bistvu po ta drugem New Yorku me je potem zasrbelo, se rekel, evo, zakaj pa ne, ne? Bi rad tisto medaljo s šestimi majorsi gor, tako da to me je gnalo, no? In pa sem se prijavljal enega za drugim in kaj je bil? Chicago, mislim, da je bil prvi izmed teh. In pa sem v bistvu dosegel tudi čas za Boston, tako da pa sem šel v Boston. Mislim, da je bil pol še Tokio. Ja, Tokio je bil pred Bostonom in v bistvu, ja, leta 2019 sem imel najprej Tokio, pol Boston in London na koncu. Tako da, London je bil tista češnjica na torti. London, katerega majico tudi nosim, jaz sem sicer participiral samo v virtualni različici lanski, ampak po današnjem daji ne dvomim, da me bo zasrbel, pa da bom tja hotel tudi prijeti. No, na katerega, če sem že pri Londonu, je bilo najtežje prijeti? Je bil to prav London? Ja, London v bistvu se nisem uspel, bom rekel, redno prijaviti, tako da sem moral preko agencije noter in v bistvu, ja, če ne bi tega rešil leta 2019, mislim, da zaradi COVID-a bi se to vse tako lepo zavleklo, da vprašanje, če bi sploh zaključil, no? Če bi sploh spel prideti. Dejansko imaš prav tudi kolega Adriano, katerega tudi gostim v tem podcastu, bi moral lansko leto iti v London narediti tisto češnjico na torti, no? Pa ja. Upajmo in držimo pesti, da bo končno to naredil čez tri tedne. Daj mi povej, ti si dokaj hiter tekač, tudi večkrat si tekel po 3 ure tudi tej seriji. Kateri maraton od teh šestih ti bil najtežji, recimo? Vsak po svoje, veš. Tako ti bom rekel, zaradi klancev in vseh božjih mostov je bil New York res prava muka. Ne? Tako da si misliš, da je sam most, ne? Ampak se kar vleče in to niso... ja, vsi grejo na okrebr. In na koncu, ko prideš v Central Park, si že tako uničen, da lej, ko me čakaš tisti božji cilj. Ampak je vredno res. Drugače, ja,
London je bil težek zaradi tega, ker je bil takoj po Bostonu, ne? In tam sem že imel eno poškodbo iz Bostona, tako da potem sem v bistvu v Londonu moral hoditi, zato je bil težek. Sicer pa tako, če si zdrav, bi rekel, da je New Yorkški najtežji. Čeprav zna biti, Boston zna biti tudi zafrknjen, zaradi tega, ker imaš na začetku, tečeš navzdol, prvih, ne vem, 6, 7, 8 kilometrov, in tam sem se v bistvu sem se poškodoval. Ne? In pol misliš že ono, aha, vse bo šlo, ne? Pol te pa čaka še Heartbreak Hill, sicer ni tako težek, kot ga, kot ga v bistvu oglašujejo. Sem ga lahko zdelal, ampak če človek ne trenira klancev in spustov, pol zna biti Boston zafrknjen. Tako da pusti, spusti se za Boston bistveni. Bravo, no to je dober napotek za vse, ki bi se spopadal še s to progo. No, vseh omenjenih, kaj pa tvoj najljubši? Tisti, ki bi ga takoj šel ponoviti, če bi imel čas pa voljo pa vse ostalo? Boston. Je nekaj posebnega na njem, najstarejši maraton. Ja, ja, vzdušje je čisto drugačno, ljudje v progi so nori, to je... Sicer tudi New York je zelo lep, kadar prideš enkrat v Central Park, je res enkratno doživetje, ampak se tako namučiš, da prideš do tja, da to... Boston je tisti, te pravi. Sicer je malo nenavadno, ker štartaš v čisto drugem mestu, ne? Tako da v bistvu pritečeš v Boston, ampak ja, je neverjeten je, no? Meni je bil ta najboljši. Tako je bi šel. Tako je bi šel v Boston, evo, pa še mnogi drugi za tabo, žal se treba tja kvalificirati. Mogoče še dve besedici o skrajno vzhodnem, o tokijskem maratonu, ki je tudi pri Japoncih zelo popularen. Tokio mi je bil všeč, sem v končni fazi spet ni bil nič posebnega, ne? Je bil tak precej ravninski in takrat je deževalo, vreme je bilo bolj tako šugavo, bom rekli. Ja, ni mi ostal prav dosti v spominu sam maraton, medtem ko mesta, recimo Tokio in Kyoto sem obiskal, to je bilo pa enkratno, ne? Tako da bom rekel, izven teka je bilo super doživetje, tek sam po sebi pa nič posebnega. No. Sicer lepo organiziran, ampak ja, nič posebnega. Kaj pa mesto show biznisa Chicago, ki je znan tudi po bleščečem in svetlečem in oh in sploh maratonu? Chicago mi tudi ni ostal ne vem kako pri srcu, zaradi tega, ker je bilo tudi vreme spet eno tako malo deževno, hladno. In tudi nič posebnega za videti ni bilo. Mislim, res, te najlepše je bilo v Bostonu. Ta jih vse prekaša in New York je tudi lep. Tako da ta dva zasenčita vse ostale. No, serijo si upravil praktično v dveh letih. Si mogoče kdaj računal, koliko te je vse skupaj stalo? Ne, ampak sem pa razmišljal, ja, o tem se rekel pismo, sej gre kar nekaj, ampak dobro, gre še enkrat v življenju in je vredno, definitivno. Sicer pa lahko si vse sam splaniraš, ni nujno, da greš preko agencij, ni nujno, da si po hotelih. Spal sem tudi že v hostlu, recimo v New Yorku, to drugič. Sicer pa, ja, se da. Se da to zrihtati. Tudi, če si malo na testnem z budžetom, s časom, pa imaš čas ja, samo pač za moraš biti malo bolj prilagodljiv zaradi tega. Ja, ne greš izbirati lihto najdražje letalske karte. Moraš planirati toliko prej. Recimo za Boston vem, da sva s prijateljem, ne vem, enih 6 mesecev prej sva morala rezervirati stanovanje. Ja, ker če ne, vse poide zelo hitro. Pravo. Tam so se menila v bistvu z enim gospodom, ja, res, enih 6 mesecev prej. Ampak so dobila super stanovanje, tako da, top. Imaš kakšno še posebno prigodo z maratonskih tekov, teh 6, ki jo res ne boš nikoli pozabil? Samih tekov? Ma v bistvu, ja, spet v Bostonu, sem bil zelo presenečen, v bistvu, kako, ja, topli so ljudje, oziroma dobri, bom rekel, v Bostonu. In tam je v bistvu prvič sem videl enega tekmovalca, ko se je zahvaljeval temle
supporterjem, tem ljudem, ki dajo hrano, pijačo, tem, ki pač te masirajo. Res se jim parim na cilju zahvalo. In tako, pač mi je ostalo res v spominu, ker ne vidiš tega tako pogosto, da bi se človek zahvalil, bom rekel, tem supporterjem. In to je res lepa gesta, mislim. Brez njih tudi maraton ne bilo možno izpeljati. Ne? In v bistvu ta hvaležnost, ja, me je presunila. To mi je ostalo res v spominu. Ja, ni čudnega potem, da so tako emocionalno Američani sprejeli tudi teroristični napad, da so potem toliko stopili skupaj. Ne? Tudi ta irski sentiment tam v Bostonu, Massachusettsu, je zaznat. Tako da verjam, da je to posebno vzdušje. Prej sem se dopisovala, sem ti rekel, kje imaš medaljo, če jo imaš na varnem, pa jo imaš v Sloveniji. Doma. Doma v Sloveniji, ja. Ja, to je bil en poseben dogodek. Ne. V Londonu sem jo dobil in tam se mi pridružila brat in njegova žena, hčerko. In namenoval sem tam prinesel pol še medalje iz Bostona in iz Tokija. Tako da pa smo imeli tri medalje plus tisto šestero krako. Ne. In smo se slikali vsi štirje, vsak imel svojo medaljo. In tako smo dali na angležini fotoaparat in je rekla, ah, show off. Se rekel, ja, to je tam se je treba malo pohvaliti. Glede na to, da mislim, da je posebej v New Yorku, pa tudi v Bostonu znano, da po naslednji dan po maratonu moraš na šiht nest medaljo, eni jo nosijo so cel teden, da so zelo ponosni na to. Ne? Samo še čakamo, da moče tudi ta kultura k nam prišla. No, sej, zakaj pa ne? Tak dosežek je vreden tudi, da se pohvali z njim. Ne? Ja. Ne, sej, jaz sem je tudi peljal v pisarno. Ja, za maratone definitivno priporočam, da se gre najmanj za en teden, še posebej za tiste maratone, ki so oddaljeni, kot recimo New York ali pa Tokio. Dva, tri dnevi niso dovolj, da si lahko ogledaš vse stvari, da izkusiš vse kulinarične presežke. Tako da ja, definitivno priporočam, da se pozanimate, kaj so lokalne specialnosti in to izkusite. Prva liga, Gašper, torej, super si tole povedal, mislim, da sem še koga nadušila. Pozdravljam te tam zunaj, kjerkoli zdaj že si. Pozdrav nazaj iz Hamburga. Pozdrav Hamburg, bo šel naslednje leto na hamburški maraton, me daj hiter. Tam je še ostaje na tudi v listi, ta in primorski maraton še. Bravo. No. Ta dva sem si še zadal. Toliko planih za prihodnost, Gašper, hvala ti za tole, lepe pozdrave v Hamburg. Hvala tebi. Pozdravljen nazaj. Čau. Čau. No, z mano je tudi Karin Jerman, profesorica, tekaška popotnica in tekačica, ki z možem po svetovnih maratonih potuje in za užitek tudi teče. Prvega v seriji je odtekla že leta 2010, zadnjega pa 2019. Živjo, Karin, dobrodošla v podcastu za Gret za tek. Živjo. Danes je tema Marathon Majors, ti si idealna sogovornica za to, ker si že davnega leta 2010 prvo kljukce naredila v Berlinu. Ja, Berlin smo imeli vsi radi. Potem dolga leta v tem pogledu, kar se Majors tiče, nič. Potem 2015 spet, kdaj ti je preklopil, jaz jih bom pa naredila vseh šest. V resnici takrat, ko sem bila izžrebana za Tokio, ne? Zdaj po nekem spletu, ne vem, nekih naključij, imam jaz sodelavko, ki je tudi pretekla vseh teh šest maratonov, pa sestra njena je bila celo prva Slovenka, ki jih je pretekla, ne? In ko sta se one dve prijavile, oziroma ko sta one dve odtekle ta Tokio eno leto prej, sta me čisto odušla in sem se jaz tudi za Tokio prijavila, ne? In sem pa kar tako izžrebana, ne? In mi je bilo tako čist, fascinantno, da sem bila med 300 tisoč, ne vem, prijavljenimi žrebana v tistih 30 tisoč, a ne? In sem potem ta Tokio odtekla in potem sem imela v bistvu vse te tri, a ne? Berlin, London in Tokio, pa sem izstala pa samo še te ameriški, a ne? In pa sem si mislila, pa če sem že zdaj vse tole naredila, pa dajmo še tiste tri ameriške nekako spraviti pod streho, a ne? S tem, da me je pa res potem, tako kot si rekel, ne, jaz sem v bistvu tekla Berlin prvič celo leta 2009, no, samo v rezultate sem dala pol itak boljšega, ne, se veš. Leta 2010 sem šla pol ponoviti to zgodbo, ne, prvič sem šla malo proba, če jaz to sploh zmorem, ne, pretež 42 kilometrov.
Pa sem se naslednje leto vsem močkom bolj potrudila in tisti drugi Berlin je bil res v resnici moj najboljši rezultat, sploh, ne, v vseh maratonov. Pa sem kar ponosna na njega. Čeprav mogoče se kakšenmu ne zdi neki blazen dosežek, ampak za mene v resnici je. No, pa sem pa, ostale sem pa tako bolj, no, tam nekje okoli 5 ur, uspela nekje spraviti pod streho, no. Pol se mi je pa v bistvu zgodilo to, da sem šla leta 2016, pa plan sem imela, da bom to dlje časa delala, ne. Tako, kot sem jih začela, sem rekla, bom pa na vsake 2 leti šla mogoče enega probati odteč, ne. No, pa sem šla pa leta 2016 na operacijo kolena. Mi je pa zdravnik rekel, da se pa ta moja tekaška pot mogoče lahko hmal konča, ker imam obrabo hrustanca kar precej recimo veliko, a ne? In da se mi bo ta, to, kar se mi je pojavil na levem kolenu, pojavil zelo hmal verjetno tudi na desnem. A ne? In sem jaz potem v bistvu te 3 ameriške v 1 letu pa pol vse 3 spravila nekako po streho, sicer močkom s težavo, no? ampak mi je uspel, no, tako. Ne? Super, kako, na katerega, no, je bilo pa najtežje priti, mogoče, si predstavljam, zdaj, dan današnji je težko priti praktično na vsakega, morda je Berlin še najlažji, kjer ga pa zate najtežje pač priti do štartne črte? Zdaj, potem bi bilo pravo vprašanje, kjer je bil najdražji, ne? Ok, oba tako rečemo, ja. Ja, zdaj tako je. Ne. Jaz se nikakor s časom ne bi uspela v 100 letih ne kvalificirati, ne, ker sem pač prepočasna. Za Tokio sem rekla, sem imela srečo, ne, Tokio sem bila izžrebana ne samo enkrat, ampak celo 2krat. Ne. Jaz sem imela blazno željo, da bi tudi moj mož pretekel Tokio, ker tam mi je bilo takrat, ko sem bila prvič, mi je bilo zelo fajn. Ko sem bila drugič, je bilo malo manj fajn, no, kot prvič je bilo res super. Pa sem jaz želela to podeliti z njim, pa sem naju še enkrat prijavila. In sem bila še enkrat jaz izžrebana, on pa ne, a ne. Tako da sem ta Tokio tekla 2krat in je bil ta aranžma seveda potem veliko cenejši, a ne. Medtem, ko recimo London, a ne, London jaz v bistvu v resnici ne poznam nobenega. A ja, mogoče Matjaž Vrhuncno, da se je uspel nekako prebiti, a ne, pa tudi on se je prijavil ne vem kolikrat na ta London. Tako da London sem vedela, da to bo agencija, a ne. Zdaj, New York, recimo, pa za razliko od Tokija sem se pa prijavila 8krat in nisem bila izžrebana. Ne. Tako da New York je bil potem tudi opcija samo, ali grem prek agencije ali ne grem, a ne, in sem šla. Boston je bil pa deleč najdražji v vseh, ne. To pa definitivno. Medtem pa Chicago sem se pa prijavila, pa sem bila tudi kar notor, no. Tako da ta Chicago mi je tudi karato, no. Bravo. Se prijavila. Bravo. Ja. Zdaj, od vseh omenjenih imaš kakšnega, ki ste siguran zelo pri srcu in bi še takoj še enkrat, če bi samo cajt pa vse ostalo. A veš, da v bistvu z vsakim, pri vsakem imam kakšne takšne še neporovnane, kako bi človek rekel, račune. A ne? Zdaj, Berlin, tam je itak rato, ampak Berlin je v resnici zelo všečo. Ne? Berlin sem tekla 3krat, če enkrat sem bila prijavljena, pa sem bila potem, sem takrat zbolela, pa nisem mogla iti, ampak Berlin je nekaj, en tak, ki se vedno vračaš, no, tako. Zdaj, Tokio, sem rekla, takrat, ko sem šla prvič, sem bila res blazno navdušena. Ne? Res, tam je bila organizacija, mislim, ne znam sploh opisati. Ne? To je bilo res nobenega papirčka na tleh. Mislim, tako, ko so okrepčevalence, ko imaš tiste gele, ko to vse leži, tam ni ležali nič, nobenega lončka, nobenega gela, nič. Ne? Čisto, ti 42 km čiste proge, prijazni ljudje, ki so bili pripravljeni na vse možne načine pomagati, vode in teh ostalih stvari v izobilju, res noč nisi čakal, ne. Pa sem šla pa leta 2017, pa sem bila v resnici kar malo razočarana. No. Je bila pa organizacija, je kar precej padla, no, tako. Ni bilo več to vse tako zelo super, a ne. Čeprav so pa spremenili, pa tudi to ni bilo glih, ne vem, kako fajno, spremenili so potem tudi štartno ciljni prostor, ni bilo tam, kjer je bilo prvičko. Ne vem, no, ni mi ustal v to klepem spominu, recimo, kot prvi, a ne. Zdaj, London, ker sem rekla, da imam z vsakim malo neporovnanih računov. Ne. London je bil pa tako, da sem ga res na silo šla teč. Ne. Tega sem pa res, spomnim, šla najbolj na silo. Jaz ne vem, če sem pretekla po več kot 20 km, preden sem šla na maraton in jaz sem na 13. km umrla. Tam na začetku sem se zagnala, tako kot vsi, sem imela na 10. km super rezultat, na 13. pa dihati nisem več mogla. Ne.
Pa me je tako na 20. kilometru in sem vedela, sem rekla, zdaj jaz tukaj jokat ne smem, a ne? Ker če bo on mene na 20. kilometru videl, da jaz jokam, me bo sam dolj sproge potegnil, a ne? Pa v reku ti nož več tekla. Ne? In sem se jaz do 20. kilometra zelo trudila to nekako, da sem shendlala in potem, ko sem šla mimo njega, se mi je sam ulil in jaz sem ene 10 kilometrov jokala. Pa to res ti ne moreš verjeti, ker ti solze tečejo, zastopaš. No, pol, ko sem prišla pa tam nekje do, pa sem pa trmasta, no, tako. Trmasta pa sem. Ko sem prišla do enega 35. kilometra, sem si pa mislila, mah, tek 7 kilometrov do cilja pa že zmogla, veš. Tako da, in tam je tako, ko praviš, če bi šla, tega bi šla še enkrat, no, da bi ta mal, ta vtis, a veš, tega jokanja mal popravila. No, večkrat omenjaš moža, vem, da sta skupaj popotnika, tekaška popotnika po svetu, a pa njega ni pa nikoli zamikal, da bi ponovil tvoj dosežek oziroma, da bi on tudi zbral vseh šest. Ne, sploh ne, sploh ne. On teh ambicij nikoli ni imel. Moram reči, da je on je zelo dosti pozno začel teči. Ne? On je prej precej kolesaril. Potem je pa, ko sem jaz, pa recimo sva se tako potem dobila, da sem šla jaz teč, on je šel s kolesom, pa sva šla potem skupaj nazaj ali kakorkoli že. No, ampak pol je pa nekako se navdušil, da bi pa tudi z mano šel, da bi z mano hodil teč. No, in je začel teč tako pozen, mislim, kar se let tiče, precej pozen, a ne? Ampak je z mano toliko v bistvu ustrajal, da je tudi pretekel kar nekaj maratonov, a ne? In je celo v Amsterdamu tekel tudi tako zelo dobro, ne vem, 44 recimo, pa je bil star že kokenih, ne vem, 65 let po mojem, da je bil, a ne. Tako, res dobro, no, tako. Teh ambicij, a ne, tako, da bi pa pretekel teh šest maratonov, to pa nikoli ni bil, a ne. Pa recimo, ne vem, tudi njega, recimo, jaz, ko se postavim na štart tega, kjer ga velikega maratona, meni gre vse pocine po konci, jaz sem polna adrenalina, jaz sem tist, meni je to res en tak dogodek, pa to... On pa nima tega feelinga za to. To njemu je pa tako, pač, ja, malo bomo tekli, pa tako, ne bomo se glih nekaj preveč, ne vem, namatrali, no, tako. Pameten človek, bi kdo rekel, ja. Si profesorca na srednji šoli, kako pa dijaki najbrž vedo, da si zverzirana maratonka, da si ena izmed šestih Slovenk, ki imajo vseh šest majorsov? Veš kaj, jaz imam na šoli zdaj konkurenco, ne, in ta konkurenca je kar močna, ne, mislim tako jaka, veš, da ta moja sodelovka pa ne pa ni cilj pretežta, ne, pa tako, ampak je pa pretež za dobrim rezultatom, a veš. Tako da tukaj je malo slabo, no, ampak je pa zanimivno, recimo imeli smo, ko imamo zaključek recimo šolskega leta, smo imeli nek piknik za zaposlene, je bilo to ne za dijake, no, ampak že jih omenil, kako gledajo. Ne. Imamo tudi velik novih učiteljev, ne. Zdaj se glih generacijsko menja. Ne. Se pravi, da pač, jaz, ko sem se zaposlila na gimnaziji, sem bila stara 27 let, zdaj šla pa skoraj v penzijo. Ne. In zdaj se glih ta generacija menja. No, imamo že kar precej novih, ki nas ne poznajo, pa tudi ne v tem smislu, ne, kaj delamo še poleg šole. No, in so športno aktiv, so naredili en kviz, no, in eno od vprašanj je bilo tudi, koliko od učiteljev ima pretečenih teh vseh šest maratonov, a ne. In recimo, ena sodelovka, ki sva skupaj prišli na šolo, ni vedela, recimo, da sem tudi jaz ena od tistih, ne, se pravi, da me res tako, ne vem, ni videla v te luči, recimo, ne, pa tako, še malo bi se prerekala, ne, ne, da nisem, jaz pa nisem, a ne, tako. Ne vem, dijaki so pa tako, a ne, zdaj se veš, to je vedno tako, kakor je posota, ne, tisti, ki se nekaj kvarijo s športom, mi tako vejo, da ni, da se obuješ pa greš, a ne, da tudi, če tečeš, rezultat, ki je počasnejši, recimo, še vsem moraš kar predvsem vložiti, da prideš 42 km, se menjši s kolesom zdi, kaj še lepeš, ne. Se pravi, da je treba nekaj vsem natrenirati, ni to tako, ne. Tako da tisti, ki se športom nekaj ukvarjajo, znajo to mogoče veliko bolj cent, kot pa kakšni, ki se ne, ne. Tako, mi imamo pa takih aktivnih kar predvsej dijakov, no. Super, evo, potem si dober zgled, se pravi, bi rekla pod črto, či za konc. Ta neverjetna izkušnja šestih majorsov se je splačala kljub vsemu času, denarju, živcem in vsem ostalem. Itak da se je. Zdaj, mogoče, no, če te zanima, koliko je to mene stal. No, recimo, ja. Na vsak način. No, jaz sem enkrat prav malo tako, ko sva z možem sva televizijo gledala, pa sem jaz tako malo pri sebi razmišljala, koliko je mene ta avantura dejansko stala, ne?
In tako jaz to njega vprašam, sem rekla, a ti kaj imaš občutek, koliko sem jaz dala denarja za tole in tako prav on za en avto sigurno, ne? Za en dober avto, tako, ne? Dobar, malo je treba tudi vedeti to, da jaz recimo te stvari, ki sem jih plačevala, jaz sem vedno tudi moža sabo vzela. Ne? Če sem šla, ko sem šla jaz prek agencije v Boston recimo ali pa London pa New York, ne? Jaz sem vedno tudi njega sabo vzela. Ne? Se pravi, da je bil ta strošek razen štatnine v resnici krat dva. Ne? Ampak prav niti enega centa mi ni škoda, da sem dala, res. Tako, to mi je taka izkušnja, da bi jo siguran še enkrat ponovila. No? No, sem številke še kar nispovedala. A ja, tam, veš koliko, tam čez 10.000 evrov. Bravo, no, tako, ja. Zdaj na avto, spoštovana publika, bo treba riskirati, ampak praviš, avto se postara, pokvari in zarjevi, spomini. Tega pa nikoli ne pozabiš. Tako, bravo, kakšen zaključek. Karin, hvala ti za tole, res je bilo super. A se vidimo na Ljubljanskem maratonu? Ljubljanskega maratona pa še nisem otekla, to je pa tista ena želja še, ki jo imam, a ne? Zdaj, ko bom enkrat uspela recimo spet preteči recimo maraton, tist, da ne umrem pri 5 urah, se bom tudi na to prijavila, no, tako. Dobro, ja. Sej maraton v Ljubljani bo še nekaj časa, upamo, ti pa tudi na tekaški sceni. Tako je. Profesorica Karin Jervan, maham v Ljubljano, hvala ti. Hvala tudi tebi za povabilo. Pozdravi Milenko, ta se vidimo. Bom. Adio. Hvala ti. Čau. Ja. Ko so leta 2014 v serijo vključili tudi Tokio, sta bili zraven tudi dve Slovenki, sestri Katarina in Marjana Benedik. Obe sta z maratonom uspešno zaključili, mlajša Katarina pa je bila tista, ki je bila ena izmed samo 12 tekačev na vsem svetu, ki so prvi zaključili vseh 6 maraton majors. Z odvetnico in maratonko se je imel čas govoriti o njenih maratonskih podvigih. Katarina Benedik, živjo, pozdravljena. Dobar dan. Živjo. Ja, prav poseben razlog je, da se mi do danes pogovarjava, namreč, če kdo ima dobro zgodbo o maraton majorsih, sem potem, ko sem mrčkem pregledal statistike, dejal, je to Katarina Benedik. Namreč leta 2013 je bil članek v Slovenskih novicah, se mi zdi, da je samo 12 ljudi na svetu že opravilo za maraton majors in vsemi 6 in med temi je bila tudi Slovenka Katarina Benedik. Ampak vrnva se par let nazaj, ko je Katarina prelafala svoj prvi majors, in zakaj je sploh začela teči oziroma maratone, ker menda sta bili sestro, kar rivalki oziroma sta tekli skupaj, ampak Katarina je svojo starejšo sestro prehitela pri prvem maratonu. Ja, moja sestra je začela teči pred mano. Jaz sem pravzaprav začela teči čisto zato, ker sem otroka vozila na atletko, pa sem vmes namest čakala, začela tam po Holmerju teči kroge. In potem sem počas začela z 10, pa šla na 21. Potem sem se pa odločila, da bom probala enkrat popreteči maraton. In sem se bolj za hec, kot za res, prijavila na newyorški maraton. In sem rekla, nič, prvo let sigurno ne bom izžrebana bom raven čez par let, ali pa sploh ne bom, ampak bom imela potem pravico nastopati itak po 4 letih neuspešnega žreba. In bom ravno stara 50 let. In to bo moje darilo za 50 let. No, pa me je pa zelo presenetil, ker sem bila že kar ta prvi let. In to je bil potem ne moj prvi major, ampak sploh moj prvi maraton. Kakšen začetek maratonske karijere. No, tam v članku sem prebral, da pa tvoja sestra Marjana ni imela pa toliko poguma, da bi se v ti žreb prijavila in je bila na konc kar slave volje. Ja, in pa je bilo zelo žal. Ona je šla pa tist let na svoj prvi maraton na okrog Gardskega jezera, ki je bilo sicer tudi zelo lepo. Ampak pa je ta maraton skozi manjkal. No, in pa ga je zaključila leta 2014, ki je pa moj tudi drugi njujorški maraton. Tako da imam v bistvu dva njujorška.
Bravo. Sem se mogla za njo žrtvovati. to je bila pol tista pokora, ki zaradi tistega 2.9 njujorškega maratona. Bravo. No, kako je bilo skozi leta 2.9, to je že 12 let nazaj, pa sem tam gledal statistiko, tvoji maratoni so se potem zaključili 2.13 majorsi, no, so razmerno hitro. Za koga danes bi kdo rekel, je skoraj nemogoče praktično v enem letu prijeti na enega, kaj še na več kot en maraton, ker so ta pogoji za prijavo, naval je tak nenormalen. Je bilo takrat lažje morda, ne vem, se prijaviti, biti žreban, dobiti četrtino prek agencije? Ja, jaz sem v New York dobro. V New York sem se prijavila in bila prvič izžrebana, nisem imela težav. Berlin takrat je bil brez omejitev. Kdorkoli je prišel v Berlin, je lahko štartal. Enako je veljalo za Chicago, ni bilo problema. Boston sem šla preko agencije takrat, pa London sem šla preko agencije. Tokio sem se pa tudi prijavila in že prvič bila izžrebana, tako da sem imela srečo, ja. Danes mislim, da to ni tako enostavno. Tako. Danes nekateri poskušamo že desetletje z londonskim maratonom se prijavljati v žreb, pa ne retuje, kaj še New York in vse ostalo, že berlinski maraton je več samo umevan. Jaz se v London še kar prijavljam, ker v bistvu je to eden od maratonov, ki bi ga pa res rada še enkrat, če že, pa tudi nimam te sreče več. Ne? No, ampak ne, nikoli ne rečva, nikoli. Mogoče pa ravno zaradi tega tiste ljubita sreča, ki že imajo to pod streho, kaj pa vem, bom držal pesti, da ti še enkrat rata, ampak če bi lahko takole malo preletela vseh teh šest, kateri ti je pa res najljubši, no, poleg Londona, je London tisti, a je še kakšen tak, ki bi ga res izpostavila, pa je res, res fajn. Vsak zase, vsak je bil drugačen, tako da bi težko rekla, da je eden najlepši. Recimo, sigurno je New Yorkski zelo lep, ker tečeš skozi teh pet okrožij New Yorka in posod te pričakujejo gledalci in so navdušeni, ko poletiš na Manhattan, je sploh neverjeten, vse tisto navijanje je res lepo. Isto je v Londonu. V Londonu je bilo, so rekli takrat, 1 milijon gledalcev v progi. Pa London je res lep. Mislim, najlepši mi je bilo, ko smo pri 20. kilometru šele pretečeš v bistvu v center Londona na Tower Bridge. In ko prideš iz ovinka in zagledaš ta most, ki je odprt v bistvu samo za nas tekače v tistem momentu, to je res zelo lepo. Potem, kaj svem, Boston mi je bil poseben že zato, ker je v začetku aprila. Ko sem odhajala z Ljubljane, sem preverila vremensko napoved, je izgledalo čisto normalno, da bo, ko pridemo tja, kazalo, da bo 30 stopinj. Mislim, to je bilo res šok. In so nam dali tudi možnost, da v bistvu odstopimo od štarta, prenesemo štartnino v naslednji let, ampak to se v bistvu ni nihče odločil. Tako da smo štartali, upozarjali so nas, ne gremo bolj počas. Jaz sem štartala kasneje, ne, ker nisem toliko hitra, v glavnem zame je na teh uradnih postankih že zmanjkalo ledu, pa vsega tega, kar je bilo za ohlajanje, ampak so pa domačini nam to nudali, tako da vsi te maratoni ameriški so posebni za razliko od evropskih nekako, da je več gledalcev in to domačinov. Ker v Evropi je več ali manj so navijači tisti, ki so v progi. Ne? Tako da v Bostonu je to bilo zelo v redu in potem tudi sledice svoje ali pa vse sorte so nam ponujali. In potem, ko si ravno prav že utrujen, ko se začne malo spenjati, ker sicer gre ta proga več ali manj prvih 28 km ali koliko navzdol, ko se začne uspenjati, pa pritečeš tam mimo raznih koledžev. Najprej je en koledž, dekliški koledž. Wellesley, ja, znameniti, ja, tako. Ja, in tiste punce navijajo, mislim, tam je prav ograja, ker drugače ni ograje, zato da ne pridejo na samo progo. In navijajo, imajo plakate, vse sorte in v glavnem moškim ponujajo poljube, kako so zaljubljene, kako so lepi. Tako da ja, kakšen tekač si ustavil, pa res kakšno objel pa poljubil. Vse to ti da kar energijo, res. To je res fajn. Super, super, Katarina, no, prej sem se pogovarjala, sem rekel,
Katarina ima sigurno pri sebi na nekem mestu pri roki tudi medaljo, to medaljo s šestimi krožci. Smo vendarle tudi video podke za tisti, ki poslušate zdajle, si lahko predstavljate ali pa si pejte na YouTube tole pogledati. Katarina, kako zgleda torej ta medalja, ki je tako zaželjena pri marsikaterem tekaču? Ja, no najbolj, da jo pokažem. Prosim, ne? Ja, tako, ja. Evo. Evo. Skratka, slika je od vseh šestih mest. A ne? Boston, Tokio, London, Berlin, takrat je bil še BMW Berlin. Tako, ja. Bank of America, Chicago, TCS, New York. Evo, to je to. In to je to, ja. Kdaj so ti potem to medaljo poslali? No? Ko si koj zaključila Tokio, ali je bilo to kaj kasneje, ali takrat so že bile te medalje? Ne, to je precej kasneje. Uh-huh. To pa se zdaj ne spomnim, ampak to je pa verjetno kar kakšne par let kasneje bilo, ker, da se jo sploh naredili. Ker te medalje takrat 2013 še niso imeli, ja, to so ne, potem sproducirali. S temi majorsi je bilo tako, da jaz sem v bistvu, najprej je bilo pet. Tako, ja. Potem so pa dodali Tokio. In Tokio so dodali pa ravno takrat, ko sem jaz že bila prijavljena na tokijski maraton. Tako da vsi ostali so imeli verjetno problem takrat, potem se prijaviti na ta maraton. Katarina Benedik vedno pred časom, tudi pri mergersih. Na sreče, ja. Zdaj, ker sem že govorila, da bi še enkrat šla na londonski maraton, pa New York imaš tudi že dvakrat, na Berlin se da priti, bo Katarino Benedik morda zamikalo kot prvo Slovenko narest dvojni maraton majors? Ne. Ne bo super kategorično zavrnila to možnost. Ne, jaz še vedno sicer tečem, pa redno tečem, ampak ne pa več tako dolgih razdaljno. Se pravi, ampak... Taj, ampak zdaj ne. No, lahko še kdaj, vem, da imaš, sam spominov imaš ogromno, tudi ti štejo, najbrž, če bi rekla po črto, se je splačalo investirati čas, denar in energijo v to, ta projekt. Ja, zato ker nasploh je vsak zaključek, vsakega maratona je en zelo lep dogodek. Se mi zdi, ker človek zmaga nad samim sabo in je res zadovoljen. Za ta trenutek se splača. Prav. Se pravi, bi vsem, ki jih mika, ki jih vleče, ne samo v majors, tudi v maratone, ali pa v majors se še sploh, bi priporočila, da si mogoče tak projekt dajo kot neko kljukico na bucket listi, pa si zanj prizadevajo, pa zanj tudi žrtvujejo na vse zadnje, na koncu je vse poplačano, praviš. Ja, sigurno priporočam, da si dajo nek projekt. Zdaj, kakšen je ta projekt, je verjetno odvisen od posameznika, tudi je vse en kakšen je. Važen je, da imaš nekaj, kar te stimulira, da si sploh pripravljen to narediti. Ker sicer, če nimaš nekega cilja, ti pravzaprav zmanjka volje, no? Verjetno. No, kot prva Slovenka z vsemi majorsi, ki si se pač navdihovala tudi pri drugih nazadnje, tudi pri svoji sestri, si morda ti navdihnila koga, da se je lotil maratonskih podvigov, koga v svoji okolici, koga širše, ki ti je potem dejal, da je bil tvoj podvig morda njegov vzvod pa povod? Ja, ne vem, to pa ne vem. Ne vem. Samo potem je ratel kar popularen, no? Da so se ljudje začeli odločati za tele majorse. To je res. Prej so bolj tekli samo Berline, recimo, več ljudi ima več Berlinov za sabo. Tudi jaz, so pa videli, da pravzaprav se da, ne? No. Da ni nekaj nemogočega. No, če do zdaj ne, pa jaz mislim, da moče po tej oddaji bo Katarina Benedik tista, ki bo motivirala koga tam zuni, da bo šel zbirati teh šest zvezdic. Jaz imam tudi samo eno, pa to šestkrat, ampak ja... Zdaj, a to Berlin? Kajpak, ampak hudir, ni hudir, da se moče ne polotim tudi ostalih. Morda za konec še kakšna zanimiva prigoda, z katerega od teh šestih mest, kaj zanimivo, kar se ti zgodilo, pa rada poveš.
Se pravim, ta Boston mi je ostal v spominu raven zaradi te vročine, potem, ki smo prav počas, moja sestra takrat je tudi imela slab čas, a ne? Sicer še vedno boljšega, ampak zato, ker mislim, da je ne dvakrat vmes bruhala ali kako je bilo. Tisti je bilo res malo poseben, no, s to vročino, ker nismo bili navajeni, a ne? Še v aprilu ne tako visoke temperature. Ampak potem se pravim, to, kar sem že prej opisala, sem dobila dodatno energijo z navijačicam, pa potem kasneje, ne, nisem dodala, je pa še bostonski količ, kjer so pa tudi fantje zraven, ker ni več samo punc in tisti fantje so pa vse namenili kakšno lepo besedo, tudi men, a ne, da so me vzpodbudili in da je šlo lažje naprej. Kore, v bistvu ta maraton je bil vse men eden lepših, no. Super, super povedano, jaz sem se navdušil zdaj. Ja, ker se pa časov tiče, a ne, mi je pa žal, edin, kar mi je pa tako res žal, je pa, da sem prvič, ko sem šla v New York, en teden prej v Ljubljani tekla 21 kilometrov. Uh-huh. Mislim, da to je bila napaka. Če tist ne bi en teden prej tekla, mislim, da bi takrat lahko tekla precej boljš, saj, ali pa saj nekaj boljš. Glede na to, da sem takrat imela res ogromne količine pretečenega na teden. Uh-huh. Potem nikoli več toliko. Ampak na napakah se učimo. Torej, draga Katarina, se vidimo letos na Ljubljanskem maratonu? To pa ne vem, a sploh bo. Deva reči, da bo. Deva reči, da je ta oddaja tista, ki nosi tudi sporočilo o tem, kaj bo na tem Ljubljanskem maratonu, malo pred najnim pogovorom. Tako da, če bo, se vidimo. Ja, samo ne vem, na kateri razdalji. Na kateri koli, vse šteje. Vse šteje. Vse šteje, točno. Zdaj v tem času, vse šteje, vsak kilometer šteje, tako da čestitam za naziv prve Slovenke z Marathon Majors, kaj pak hvala za čas in za nje zgodbe, tako. Pozdravljam tudi sestro Marjano. Hvala. Ki v tem primeru je pač druga v družini, ja, žal mogla priznati premoč svoji mlajši sestri, ampak super. Se vidimo tam zunaj, Katarina, uspešen tek še naprej in hvala. Hvala enako, nasvidenje. Živjo. Neverjetno motiviran in hiter, pa je tudi Adriano Arbetič, knjižničar, ki bi svojo šesto žlezico moral serijo kronati že lani. Spomladi pa je korona premešala karte in čez par tednov bo končno postal član tega ekskluzivnega kluba. Kam gre in kako je šlo doslej, mi je zaupal sam za tale podcast. Adriano Arbetič, živjo, pozdravljen. Živjo. Živjo, lej. V tej oddaji, v kateri se ukvarjam z Marathon Majorsi, si ti tudi poseben gost, ampak za razliko od ostalih, ki gostim, ti šest zvezdic še ne poseduješ, ampak če bo sreča mila, boš čez tri tedne ponosni lastnik tudi šeste londonske zvezdice. Povej mi, a si pripravljen? Ja, seveda sem pripravljen, vedno, ne. Za šesto zvezdico. Je pa tako, ne, da ta korona je marsikaj naredila. Drugače pa z veseljem, pa v pravem tempu. Ja, v bistvu res je, ne, velja povedati, da si na ta London čakal, oziroma čaka že leto in pol bi mogel imeti to kljukco narejeno, pa vseeno, a je mogoče to leto in pol dodalo kaj k tvoji pripravljenosti? Veš, kako ti moram reči, ne? Takrat, ko bi mogel ta maraton biti, ne? Sem pa jaz spasil eno poškodbo, tako da je to malo srečo v nesreči bilo. Tako da, če bi takrat bil, jaz takrat ne bi laufal. Ja, se spomnim, sem se srečala takrat spomladi. A, se spomniš? Ja, se spomnim, no. si govoril tiste pete oziroma burse. Ja, tako da, evo, pa je vse nekaj dobrega prinesla. Korona, zakaj te to sprašujem? Namreč, čez tri tedne ne boš samo 16. Slovenec z šestimi zvezdicami Marathon Majors, ampak tudi, ne dvomim, najhitrejši, pa tudi prvi, ki bo imel vse te maratone pod 3 urami, še več. Aha. Če sem prav na hitro zračunal, imaš poprečo zdaj 5, tam okrog 2:40, drži? Aha, ja, bi bilo nekako.
S tem, da pač, ja, lej, dal bi se hitreje, če bi bil prav za to zagret, ne, spet ne vem kako, ampak vedno pridejo poškodbe, ne, pa tako, ne, pa marsike tako naredi, se veš, kako je pri teh, tja moraš jeti, kadar je datum, ne, ne moraš zbirati, pa daleče, ne. Tako da so zanimivosti glede tega, ja, zakaj recimo Chicago sem šel od tega do zdaj najpočasnej, ne, kakor sem gledal, to pa je bila spet poškodba, ne, in tako da sem imel 2 tedna priprave, čisto ne ta prave, ne. Se veš, včasih si rečeš, bom šel pa še enkrat, ne, sem to ni smisla pol več, ne. Ja, ja, tvoj najpočasnejši maraton je res Chicago 2016, tekel si 2.45, za ta čas, ja. Vem, da bi marsikdo ubijal, ti, ja. Ti pač gledaš na tega kot najpočasnejšega, najhitrejšega, si jih manjel, kje? Ljubljana pa Berlin, Berlinu sem šel tam 2.36, nekaj, ja. To je bil še kaj, 2.13, neko, kar sem tle gledal, ja. Ta je bil najhitrej. Pa zanimiv, ne, da tistega, ki se hiter prelaufal, najhitrej, ne, ravno tam se bil najmanj zmatran. Utrujen, ne, na koncu. 2013 Berlin je bil tvoj prvi major. Zdaj, kdaj se ti je potem, a si imel to željo, da je vseh 6 opraviš, se mislim, da kot je ravno začel tudi Tokio vključevati, no, da jih je bilo 6, prej jih je bilo 5. Kdaj si potem se zapičil to, da zdaj boš pa naredil vseh 6? Ja, v bistvu, če bi pravzaprav rekel, tako je bilo, ne, da je, ker sem šel v Boston, tam 2014, ja, sva s kolegem Kneževičem, tiskat Srđenom, ne, sva skup malo trenirala, ne, rekla, da gre on v Tokio, je rekel, ne, sem rekel, in tako, kot je v Boston rekel, jaz grem v Boston, sem rekel, da grem pa jaz tudi, ne, ker norma sem vedno imel za te majorse, ne, tako da sem pa se prijavil, norma sem imel in ko sem Boston odtekel, ne, je on tam že v Boston rekel, zdaj pa Tokio, ne, in sem se jaz pa prijavil tudi za Tokio, ne, malo kasneje, kaj pač bilo možno. Pri tem Tokio še nisem tako razmišljal, ne, ker pri tem Tokio sem rekel, dober, ajde, dober je tega na vzhod odlaupati, ne, bomo rekel. Pa finančno je kar bilo v redu, tako da nisem gledal na to, kot na neki problem, ne. Pol po Bostonu, ne, pardon, po Tokiju, ne, sem pa šel še, kaj je bilo pol? Chicago, New York. Chicago, ja, Chicago, spet zato, ker so šli pač kolegi in takrat sem rekel, le se zdaj pa bi bilo to pa dobro, ker pač to odlav, ne, še te 2, 3, ne, tam Tokija še niti ne, ker ta Tokija sem imel malo bil tako, da vidimo, kaj je na vzhodu, ne. Tam sem pa definitivno že rekel, no zdaj bo pa še ta 2 maratona naredil, ne. In je tako zelo, zelo bom rekel, zelo strnjeno tam v letu 2016 sem kar 3 odlavil, ne. Splet okoliščin bolj kot, da sem jih mislil, ne. Ampak res pa je, da naslednjega New Yorka sem se prijavil, kaj pa en mesec za tem Chicagom, ne. Tam sem pa že rekel, zdaj, da pa, zdaj pa to treba narediti, ne. Po enem, po Tokiju, ne. Sam si omenil, da ti na te velike maratone prideš z normo. Si imel kje kakšne težave potem se kvalificirati oziroma registrirati? Običajni smrtki kot jaz, ki pač teh norm ne dosegamo, moramo iti čez različna sita, pa prijavne postopke, pa čez žrebe ponavadi, ali pa čez agencijske štartine upajoč, da bomo tja prišli. Si imel ti kakšne take težave? Ja, lej, London je težava, ne. Sej, London gre laufak preko tele, ne, te agencije, ne. Ker pač tam norma ne šteje, ne, tistih pati 20 povabijo, vse ostalo je pa overseas srečal v žrebu ali pa preko te turističnih agencij, ne. Ker pa spet ne prideš kar tako na vrsto, no. Tako da težavo pravzaprav sem imel sam tle pri Londonu, ne, da bi ga že prej od eno leto mogoče prej odlav. Je pa tudi Tokio zanimiv, ne, Tokio se tudi ne da kar tako, ne, pravzaprav prej se je še dal, preden sem ga jaz odlavil, no, pol en let, mislim, da tist let, ko sem bil pa jaz, pa prvič uvedel ta poseben
aranžma znotraj tega Tokija, ne, da lahko run as one, mislim, da se to imenuje, ne, da pač 200 overseas, ki se lahko kvalificirajo, ki se prijavijo in imajo najboljše rezultate, ne, da pač jih vzamejo. Ne. In tist, kad sem se jaz na to prijavil, sem imel verjetno tudi malo sreče. Ne. Tako da sem prišel v ta paket 200 tih, pa da sem šel v Tokijo. Ne. Ja. Ker Angleži pa tudi te možnosti ne dajo. Ne. Angleži so največji lokal patrioti, ja, vedno gibamo, zakaj je temu tako, pa še nismo prišli do končnega odgovora. No zdaj, ja, čez 3 tedne končno stopiš tudi na londonske ceste, ulice. Si upaš napovedati rezultat? Ja, le, zdaj se pravi, ne, zdaj dolgo časa nisem lafil tam 2018-2019, ne, pol je ba tale korona, nismo nič tekmovali, ne, bomo rekli, treniram kar v redu, ne, tako, no, pač normalno, tako kar tedno. Siguran, da bom šel po 3 ure, ne, kaj preveč bolj, ne, da bi se pa gnal prav v Londonu, pa ne, ker vam namen tudi Ljubljano odlaufati in zdaj to je stvar 3 tednov, ne. Pa mogoče zaradi tega, ker zdaj resno, če smo laufali, bi rad 2 tako odlaufal, ne. Ne enega konkretno, ampak 2 z dobro volo. Vse uni so tudi dobro volo, ampak ta pa tako malo bolj vizi, no. Če bi izmed sedanjih 5 mogel izbrati sebi najljubšega? New York. Definitivno. New York, pač, ja, okrog New Yorka je taka zgodba, da sem jaz bil že, da je 2012 tam, ne. Ko je tam razsajal Sandy, ne. In sem tudi šel z dolgim nosom nazaj, ker pač v spletu okolišče se veš kašen, ne. Prišel smo tja, ne, Bloomberg je obljubil, da definitely marathon is going on, ne, to mislim, da je v torek rekel, v sredo smo leteli, ali v ponedeljek rekel, pa smo v torek leteli, ne. No, potem na tem ekspotu še pač prevzel, vse veš, ko to zgleda, prevzame številko, ki vsi tako zagrizeno čestitajo, Američani so itak patrioti, ne, se obesijo na te, smo se slikali na tistih panojih, a veš, se veš, New York marathon, ne. Ker se pač vedno imaš možnost slikati, da si bil tam na ekspotu. In nisem mogel verjeti, da ker sem v petek prišel nazaj, ne, v stanovanje, kjer sem pač bil nameščen, da je pač rekla, ampak le piše pa cancel. Ne, in sem rekel, dobro, ti ta cancel me v glavi zase, to ne bo se zgodilo. Ne. A sem prišel z njunga teka, ne, pol uran ga nazaj in je bilo to resnica. A si še vsem potem laufat tu neuradni trening, maraton, ki so ga šli nekateri odlaufat? Ne, tiskat je bilo, bil sem tam, pa sem nekaj laufal znotraj tega parka, ne, kaj je že. Central Park, ja. Ja. Central Park, ne. Eni so šli pa prav celega, ne, so šli na, ne vem, a so šli Staten Islanda, ne, kaj tam je štart, ne, ali so šli pol iz tem, z kakšnega Bronxa, to pa ne. Nekaj so pisali, da so celo prelaufali, ne. No, jaz sem se vključil samo v temu od centra Parku, ne. Ja. No, ko boš zaključil še z Londonom, držimo se, da pesti, še 3 tedne na vsak način, je še prav posebi. Ko boš zaključil serijo 6, dobil tisto posebno medaljo, kakšni so pa pol tvoji nadaljni cilji? Nadaljni cilji, veš, koliko je? Ja, da, če pač taprej laufat, ne, sedi imaš kaj drugega. Je pa res, da sem se pač ne imel na men tudi malo bolj v ultra dat, ne, ampak zdaj pa, veš, kako je, kalcinati na nogah, to je treba odpraviti, se veš, tukaj je zmeren kakšna stvar, ne, tako da daljših tekov prav ne moram, ne. Zdaj lahko sicer treniram lepo za tega v Londonu, ne, te bolečine bom požrl, ne, To da bo. Ni problema, drugač. V prihodnosti bom pač laufal naprej te maratone, dokler se vdalne. Bravo. Bravo. No, lej, srečno pot na otok ti želim, ja. Lej, da si vzameš to dolgo načrtovano in pričakovano 6. zvezdico in da postaneš najhitrejši Slovenec med maraton majorsi. Evo, potem pa čakamo naslednjega, ki bo poskušal tvoj čas podreti. Super, hvala lepa. Vmes se mar se kaj zgodi. Vedno rečem, da ne grem na, ne vem, na nož, ne. Ampak to je zelo težko kontrolirati. Ne. Bolj lažje na nož laufati. Kaj bom prišel do 20 km, bom
Zagrejo pa gremo, ne? To, ja. Adriano, to, hvala ja, ti, hvala. Evo, srečno. Ja, enako, Marko, ajde. Hvala za povabilo. Nekaj, lepo bo, čau. Srečno, čau. Bi o teku še malo brali, zdajle sem vas napalil v maratonih, zato, če vas maratoni res vlečejo, pa če imate radi infografike in slikovni material, pa zelo uporabna navodila, pa let nazaj je pri mladinski knjigi šel popolni vodnik tek in maraton. V njem se lahko poučite o mehaniki teka, o tekaški opremi, buti, oblačilih, prehrani, o pravilnem ogrevanju, ohlajanju, seveda tudi vajah za krepitev telesa. Če se boste pripravljali na 5-10 km, na pol maraton ali še posebej na maraton, boste to knjigo lažje dosegli svoj cilj, ne da bi tvegali izgorelost, naveličanost in seveda običajne tekaške poškodbe. Tako da za prijetno jesensko branje in za dodatno motivacijo tek in maraton popolni vodnik. To je to, sedaj, če še niste tekli danes, sedaj, nimate več izgovorov, alo ven, maratoni čakajo, mi ogrede, ko tole gledate in poslušate, je Špela Šaus ravno zaključila svoj 14-dnevni krožni tek okoli Slovenije, nor dosežek Špela, kapo dol, moj globok poklon, sem imel čast biti zraven tudi par dni in spremljati ta res neverjeten podvig, ki ga vsi vi lahko še vedno podprete in sicer pošljete SMS junaki 5 na 1919. Tale podcast pa lahko podprete tako, da ga delite, komentirate, priporočate naprej ali pa zanj celo donirate. Vsega tega sem zelo, zelo vesel in se že naprej zahvaljujem. Tako, 60. epizoda podcasta je bila tole, jaz sem Marko Roblek, vi pa ostanite zagreti za tek, se vidimo kmalu. Čau. Hey. I haven't seen you in your uniform for a while. Yeah, that was on purpose. Kind of turns me on. There he is, General Patton in a neon vest. Wow. They say 500,000 people watch the Boston Marathon here in New England. Hey! Baby. Hey, you behaving yourself? Today, good versus evil, love versus hate. There's only one weapon you have to fight back with. It's love. Wrap our arms around each other. I don't think there's any way that they could ever win.